službi ti pripada mirno delovno okolje. So službe, v katerih si življenjsko odvisen od svojih sodelavcev. Delo včasih zahteva nočno izmeno. Kot uslužbenec velikokrat priča konstruktivni debati. Dober posel zahteva resne in zanesljive ljudi. Na delu imaš lahko službeno vozilo. Na poslu te vedno čaka šef. Nekateri posli zahtevajo službena potovanja. Ampak samo en posel je poslanstvo. Naredi posel življenje. Postani oče in glava družine. Svobodu bolj plano, yeah. A tako se mi učimo, ha, mama, čist prav. Najprej šola po patrola. To bomo mi tole zale zrihtali takoj. Kar na izi. Mislim, meni je čist jasen, da človek ne more furt na furt se sam učit. Ampak pa tudi malo za šolo, prav? Jaz sem za dan že končala šolo, veš? A ni slišal, da prije Lučano v Ljubljano? Laki Lučano, a? Ne, Lučano pa varoti. A ja, ni še nehal? Ja, ene petkrat. Sam zdaj me pa je res poslovilen ga v Ljubljani, pa je povabil nas mlade glasbenike k sodelovanju. Čak se jezaš? Kaj z njim skupi na odru, ali kaj? Jo, to bo šel, kaj pa varoti bo šel. Fjo, za Lučano svobodi bo Ljubljano, je. Yeah. Oči? A lahko tega pavijančka, prosim, malo odstraniš iz te sobe, ker jaz res hočem to audicijo narest, no? Ej, ti, jaz bom šel tudi k Lučanu, da veš. Anže, torej, Darwin. Darwin? Darwin je. Ja, Darwin. Darwin je vzel Adamu rebro in iz nje napravil žensko. Ja, žensko, ki je bila tako lepa kot Beti, potem so pa jabolke jeli, so mogli jeti ven iz raja, potem so se šli pa z ladjo pelat, kaj noje prišel, potem so pa že v novo zavezo prišli. Ne? Ja. Dala mu je jabolk, potem je šlo pa vse vred. Ah, je. Jaz bom kar tih. Ja, v rok smo se učili zdaj.